Dobar dan. Sarjo Adam sva se zmenila, da bo začel s branjem kratkega odlomka, tako da bo mogoče vsa stvar potem oziroma vas pogovor malo bolj nazoren, čeprav ste verjetno vsi prebrali knjigo. Jaz sem prebral samo 2 stavka, ampak sta malo daljša, tako da bo trajala 3 do 5 minut takole. Ležala sva objeta z nogami, tako midva sama, ko mi je začelo v zibanju živahno in natančneje pripovedovati. Materi ničesar ne zamerim, bila je preprosta ženska in verjetno marsikaj, kar je mislila, ni storila, ni mogla drugače. Moški so prihajali in odhajali, ostajala je sama s 6 otroci. Jaz sem bil 5 in ni bilo lahko, saj smo morali preživeti, telo tudi zahteva svoje in potrebno ga je bilo zadovoljiti. Ničesar ji ne očitam, tudi kasneje, ko je zadnja leta živela pri meni in ko vse tako kot nikoli prej nisva najbolje razumela. Skoraj nič med seboj govorila, sem jo sprejemal s spoštovanjem, pa tudi, ko mi je večkrat razložila, da me ni nikoli želela roditi in je počenjala vse mogoče stvari, da bi jaz kot plod padel iz nje. Da bi ga odplaknila v hladni vodi, velikokrat je poskušala in čepela v ledeno mrzlem potoku, da bi se pojavilo vnetje in bi nezaželjeni otrok izginil iz njenega drobovja. Nisem se dal, nikoli se nisem predal, že takrat, ko sem bil navidezno nemočen, sem kazal svojo vztrajnost. Vse to mi je povedala in takrat so besede deževale, zdaj nikoli te nisem hotela, pa tudi, ko se prišel ven, te nisem marala. Odveč si mi bil nadležno kričeče bitje, ki me je tako kot vsi pred tabo grizlo, življenje ne prikovalo na prekleto revščino. Mlada sem bila zelo lepa in moškim zanimiva. Potem pa toliko otrok, še posebej odvečen, si bil ti edini moški med njimi preveč podoben svojemu očetu Mizarju, ki me je takoj zapustil, se ustrašil življenja z mano, zbežal na drugi konec te uboge države, ker se ga ni dalo izslediti. Ostala sem sama z vsemi temi otroki in ti najbolj jokajoč, nemeren, že kot majhen preveč zvedal, kaj sem ti lahko sploh ponudila, nevedna, običajna, naivna, toliko željna življenja. Upanje na karkoli boljšega si mi uničil, me priklenil na materinstvo, ki ga nikoli nisem hotela. Sovražila sem ga na koncu pa toliko nezaželjenih otrok. Preveč trpim in vse ti bom povedala, še velikokrat ti bom to povedala. Vseeno mi je, tako kot je bilo tebi vseeno in si se kljub mojemu pitju strupenih čarov, ki naj bi sprožili spontani splav, neusmiljeno rodil. Nikoli nisi pomislil name in tudi zdaj ne, ko si odrasel in moram živeti pri tebi in si nisva in ne morava biti blizu. Ničesar skupnega nimava razen to, da si ostal v meni do konca, rodila sem te in sedaj bivava skupaj. Zavedam se krutosti svojih besed. Neusmiljena sem in kot vedno takšna sem edino tako uspela preživeti. Ničesar nisem imela od življenja, nihče me ni vprašal, kako mi je, kako se počutim, kaj čutim, zakaj sploh obstajam. In sedaj ostarela, grda in nemočna, moram živeti pri tebi. Izobražen si, edini od mojih otrok si uspel pridobiti znanje in boš razumel, kaj ti govorim, kaj ti hočem povedati. Ne bodi užaljen, niti čustveno prizadeti, takšna je resnica in morala sem je dati iz sebe. Obema bo prav zaradi resnice laže, ničesar nama ni bilo podarjenega, za vse sva se sama borila, predvsem ti, ki si iz revščine utekel in postal glasbenik, čisto sam, brez vsakašne pomoči si dokončal šolanje. Ne vem, po kom si tako glasbeno nadarjen, tvoj ded je igral harmoniko in prepeval po gostilnah, igral in pel je dobro, moče si po njem podedoval nadarjeno za glasbo. Vztrajnost pa gotovo po meni. Kako sem se samo trudila, da bi se te rešila, da se ne bi rodil, ure in ure sem gola čepela v snegu, nisem uspela zboleti, doma sem dvigovala težke pšenične vreče, za boje krompirja, nič se ni zgodilo, pa tudi nikogar nisem spoznala, ki bi se mi upal s pletilko prebosti tebe v meni. Mogoče je grozljivo, kar ti govorim sama, ne morem drugače, preden umrem, hočem, da veš, kako je bilo med nama. Med nama je bilo tako, nič ljubezni, nič veselja, le to preklemansko trpljenje. Celotno življenje si mi ukradel. Ne samo ti, tudi ostali otroci, nihče ni mislil name, nihče med mnogimi moškimi, ki so ležali pri meni, a tako rada sem si ljubila, ko sem bila mlada in lepa, sem se z veseljem ljubila, prehitro zaljubljala in ker si bil najmlajši, si spal pri meni, nisem te mogla položiti na mrzla tla, zato si ležal pri meni tudi takrat, ko so v moji postelji ob meni ležali drugi in smo se zibali v troje. Hvala. Tole je bilo nekaj utrinkov iz starčeve zgodovine, ampak začela bi pa najm pogovor nekje druge, čeprav se bova sam še vrnila. Namreč zanima me, kaj se mora zgoditi, da se človek pri tvojih letih in s tvoja karijera usede in napiše roman. Kaj ti, če se ne motim, kaj dosti pred tem nisi pisal leposlovja? Ja, kaj se mora zgoditi? Predvsem se mora odviti nek del življenja. Če pogledam mojo pot, sem pravzaprav vse zamujal, tudi po 10 let nekje, tako da sem ugotovil, da živim po nekih dekadah na nek način. In seveda, ko se ti življenje zgodi,
ko doživiš določene stvari, ko najprej pomisliš, bi mogoče naredil prej neko kariero, da imaš službo, da imaš poklic, tudi da konec konca doktoriram, ker, to sem že večkrat povedal, sem to mami obljubil pri 6 letih in se obljub držim. Res, to je zelo pomemben podatek, nisem doktoriral pravzaprav zaradi kakih drugih ambicij, no, dobro, tudi so, ampak ta je bila pomembnejša. In potem, ko se to vse nekako zaključi, sem se pač lotil pisanja in res nisem do zdaj napisal nič, tudi zato, ker sem bil slab v slovenščini, vedno sem imel težave z njo v srednji šoli in sem na nek način celo zakompleksan, oziroma enkrat, dvojka sta se vrteli, ker take stavke Tršica ne bi dovolila, pa profesorca. Vejce sem tudi slabo postavljal, pa ko zrasteš, potem ni več to pomembno, ker ti drugi popravijo, ti smo sestavljaš besede in je zadev veliko lažja. In ko to vse nekako dojameš, leta grejo, in potem ugotoviš, da na kariernem področju te več ne zanimajo, toliko stvari delaš jih rutinirano, vse gre po nekem toku, ni več takih problemov in potem seveda pride to, kar sem si želel, že v zgodnjem otroštvu napisati nekaj in se seveda lotil. Tako da po dejansko okoli 35 let po tistem, ko se recimo del te zgodbe zgodil, ali pa ko sem jaz razmišljal, da bom nekoč nekaj napisal, sem pri 55 se lotil pisati. Ponavljam petke, tudi zato, ker imam kompozivno notno na število 5 in zelo pazim, da se vse zvrši v število 5, tako da zdaj mi ni uspel vas prešteti, vas je večkratnih števila 5 in če vas ni imel težave, bomo imel štev, ko se bomo pogovarjali. Tako da to je pomemben podatek. Roman se je končal 25. maja, se je končal, se prav 5. meseca, pa ne zavedno. Ampak točno ta dan sem zadnjo besedo napisal in sem še lepo ugotovil, da po 35 letih, pri 55 letih, 25. maja, 5. meseca, se pravi, da nekaj je v tem, pa nad zavestno, da bi zdaj tako natančno to sestavljal. Je pa res še nekaj, da, to je moje mnenje, da dokler nima človek svojega stavka, se pravi svojega načina pisanja, svojega načina izražanja, kar hočeš povedati, nima smisla pisati. Se pravi, da če bi pisal tako kot v mojem primeru so to dolgi stavki, se pravi kratkejše stavke, ne bi mogel nič izraziti. In ko sem to poskušal, da je prej, tako za hec stran, dve napisati se mi zdaj prazno. In so se morali še neke malenkosti zgoditi, da sem dobil ta stavek, ki mi je pač meni pisan, ampak mi je pisan tudi zato, ker se mi zdi, da zelo dobro pokaže mene samega. Jaz ko govorim najmanj 3 do 5 minut, zdaj vidite, da je to samo en stavek, s tem, da sem govoril različne stvari in tudi različne časovne stvari in še različne dele življenja, od otroštva pa do zdaj. Sprav vseh 55 let v enih 3 do 5 minutah, to je en stavek, nekaj smo ga zdaj slišal. In ko sem to povzel, ugotovil meni, pa sploh ni bil več problem nekaj napisati. Ampak predtem se mi zdaj škoda, da se matram in da delam neke stavke ali pa neke strukture, ki niso moje, ali pa so, ne vem, pogostejše v sodobni literaturi, svetovni, slovenski, to pač ne, to nisem jaz in to ne grem. Potem lahko pričakujemo tebe 5, 10, 15 ali pa še 20 romanov. Ampak roman ima pa 24 poglavij, ne? Res? Ja, to pa nisem delal, to ne dačem, bravo, sem še ga gledati, jaz nisem. Ja, če bi vedel prej, ne, to pa spet ni huda. To huda kompozivna motnja ni, no, spet ni tako, to je pa igra, no. Torej, zgodba je pač zorela del časa v tebi, ampak ko si jo pa pisal, me pa zanima, zdaj že malo ciljam na strukturo, ker ima zelo kompleksno strukturo in zelo izdelano hkrati. No, me zanima, je nekako se izvila iz tebe ali si jo bolj racionalno motril že med samim pisanjem. Še to bom rekla, da zraven, da me je osebno spomnila struktura tega romana na spev. Tako kot sam praviš, nekje uporabiš izraz besedni spev in meni se to zdela nekako odlična opredelitev tega romana zaradi njegovega valjujočega ritma in natančne kompozicije, kot sem rekla. Ja, tako kot tudi stavek, je tudi kompozicija pomembna. To mogoče izhaja iz mojega razmišljanja znotraj področja, kjer delam, se pravi z tega likovnega področja, ker se veliko govori o kompoziciji. Slikamo kompozicijo, kiparstvo ima kompozicijo, postavitev razstave prostorov ima kompozicijo in se skozi leta, ko se s tem ukvarjaš, ti je to zelo pomembna zadeva. In tudi pri romanu, ki je sicer nastal zelo spontano, ampak tako pri mojih letih dejansko se mi sploh ni več potrebno ukvarjati za strukturo tako racionalno, ker tisto, kar mislim napisati, ali pa ker sem tukaj pač mislil, pa tisto, kar še mislim,
to imam že v glavi, to ni noben problem, gre samo za čas, pa za, ne vem, kak dan ti gre, kak dan ti ne gre, ampak to je nekaj običajnega. Ne? In to strukturo pač imaš v glavi in tukaj sem si dejansko zamislil, začnem z vrati in potem se struktura kar razpre do konca in se konča z vrati, naprimer, v tem romanu in dobiš neko zaokroženo celoto. Ne? Se pravi, izhodišče me dejansko bila prva beseda in ko sem to prvo besedo najdel, izumil, no, in to sem pač vrata, ali bi bilo tudi kaj drugega, mogoče hodnik, mi je potem steklo in je šlo zelo, zelo impulzivno. Ne. Mi je pa tudi zanimivo, ampak to je mogoče moja posebnost, da ne vem, kjer bo naslednji stavek, ko enega napišem, ampak se sploh s tem ne ukvarjam, ker se roman sam izpiše, ko v njem tako razmišljaš. In se naslednji stavek pojavi in tako spet naslednji in tako naprej do konca, tukaj v tem primeru. In to me tudi spominja dejansko na glasbo. Ne. Če pogledamo glasbo, če kdorkoli se vas ukvarjal s tem, jaz sem pač to tudi nekaj malega študiral, skladbe oziroma strukture glasbene so zelo natančne. Ne? Glasba je pravzaprav matematika in tukaj ne moreš, ja, v melodije, v skladbe daješ različne tone, ki so lahko harmonični ali pa niso harmonični, ampak zadeva mora biti zelo strukturirana in zelo težko pustimo glasbo nedokončano oziroma kar zaključimo sredi skladbe, to ni možno. Ne? In tukaj, ko je glasba tisti nosilec vsebine oziroma dogajanja v romanu, se mi zdi to zelo pomembno, ne? Da dobimo ta občutek zaključene skladbe, recimo, ali v tem primeru literature, zato sem na to tudi pazil in nekje se mi zdi v pravim trenutku zaključil, pa tudi posamezna poglavja so se zaključila, nekako čutiš, ne? Tukaj je koncev, kad bi recimo v glasbi začutil, aha, tukaj je zdaj nek motiv se spel, zdaj se nadaljuje naslednji, ali pa na akord se je zaključil nek motiv in podobno, potem greš do konca. Ne? Tako da to je bilo v meni, zato ni bil tak problem pisati, bolj je bil problem, se pravim še enkrat, najti, kako se izraziti skozi besedo. Ne? Zdaj, ko pišem naslednji roman, imam isti problem, mislim, nimam problema, kaj bom napisal, to že vem, ampak kako tisto, kar pišeš, izraziti tako, da, no vem, da na nek način deluje prepričljivo, ker se mi zdi, da je za literaturo pomembna prepričljivost, pa tudi lastna udeležba. Vseeno zagovarjam, kakorkoli bo komu to malo tako, da če ne skusiš življenja dovolj različnih stvari, potem ne moreš na nekog pisati. Ne pišeš 2-3 stvari, ampak bi jih pisal v nedogled, se mi pa zdi, da to ne gre. Ne. To se mi pa veliko zela, ker če delaš čevlje, ne, se mi zdi, da pač nekaj obvladaš pisanje in potem delaš iz tega posel na nek način, no. ne pa literatura. Ne. Tako da tudi pri sebi vem, koliko bom še napisal. Ja, dejansko 5 stvari nisem napisati, nič več. Pa ne, boče res reči števila 5, ampak toliko imam v glavi, nimam več. Ne. Tako da, če bo slučajno več, ne bom, ni možnosti. Ko si govoril o stavku, sem pomislila na to, da v bistvu je struktura stavka, ritem, izbira besed, pa tudi nekako jezikovna lega so taki, da ima celotna pripoved nekako vzvišen, himničen ton. Pa me zanima, zakaj se ti je zdelo primerno, oziroma zakaj ta pripoved potrebuje nekoliko vzvišeno, ampak spet ne kičasto ali vsiljivo, ampak ta nekoliko privzdignjen ton. No? Ja, pravzaprav tako. Ne? Na eni strani imamo učitelja, ki predstavlja avtoriteto, znanje, starost, izkušnje, življenje. Na drugi strani imamo mladeniča, ki vsega tega nima in si to želi dobiti. In že zaradi tega odnosa, se pravi, ne vem, spoštovanja ali pa da verjameš v tega starca, se mi zdi, da mora biti na trenutke vzvišen ton, ker starec je nekaj vzvišen. Ne? Poznamo ta afriški izrek, ko umre starec, umre z njim knjižnica. To je tak zanimiv afriški rek. In dejansko ta starec je neke vrste knjižnica in neke vrste glasbena zakladnica in potrebuje, se pravi, ta odnos. Po drugi strani pa sama glasba, tako je bila v zgodovini umetnosti najbolj vzvišena. Ne? Če pogledamo, bila je v renesansi edina, ki je sodila med umetnosti, vse ostalo so bile še vedno praktične stvari, tudi slikarstvo. V grškem obdobju je bila edina, ki je imela teorijo že določene mere izdelano in je veljala za nekaj več, ne? Dejansko za glas Boga. Ne vem, Gregorijanski koral, ki ga je bi narekel Gregor Veliki, je po legendi, po njegovih besedah direktno iz Boga prišel v njega in ven, pa je bil sam nepismen. In je dejansko ta vzvišenost glasbe še vedno prisotna. Ne? In je to edina umetnost, ki nas v parih sekundah prevzame, nobena druga ni tako hitra in to je neka posebnost, neka vzvišenost. In se mi je zdaj to pomembno ujeti v besedo in v njun odnos, ki je tukaj zelo
ne vem, če mogoče hermetičen, ampak je minimaliziran. Ne? Sam roman se ne dogaja veliko, dogaja se znotraj dveh oseb in nekih malih odstopanj ven iz tega, dogaja se pa skozi učenje, ki je pomembno. In učenje samo, no, da zaključim to misel, je dejansko neko zvišeno dejanje. No? To je največ, kar lahko homo sapiens naredi iz sebe in za sebe in za druge, ker znanje nas žene naprej in razvoj in vse ostalo. Ne? Tudi nas dela bitja, tudi takšno, kot smo, se prav negativna, ampak tudi zelo pozitivna lahko. Ne? Glasba pa je pozitivna. Ne? Sam zagovarjam, da glasba ne mora imeti nobene, ne mora imeti črne barve. To se meni zdi tako, ampak lahko vse ostale barve razen črne, pa tudi če je rekviem. Se pravi, da je recimo, glasba namenjena pokopu. Ne? Zdaj, ko se govori o tem romanu, se ga pogosto opredeljuje kot razvojni roman, ker govori o fantovem razvoju, čeprav po drugi strani pa zanimivo, ne, ta roman bolj zagovarja nekako tezo, da razvoj človeka pravzaprav nikoli ni zaključen. Pa me zanima, kako pa sam gledaš na to opredelitev, bi ga sam poimenoval kako drugače? Ali... Ja, roman, na primer, si biografija, spravi biografski, je tudi določen razvojni roman, ampak ne čist tako kot en klasičen razvojni bildungsroman. Mogoče je zanimivo opredelitev, ki je nekdo povedal, da je tudi ljubezenski roman, ne? Ker je noter odnos dveh, pa še tretji odnos do glasbe, ki jo druži in ljubezen do glasbe, oziroma do učenja kot samega dejanja, da se to izpelje, se pravi ta glasben puk, tako da ja, ne bi ga mogel reči ne eno, ne drugo, niti da bildungsroman kot pravi ni, ima pa te zametke, ker gre od točke A, ko se začne dogajanje in se ta, se pravi, fant v tem obdobju, ki traja nekaj mesecev, doseže neko stopnjo, se pravi razvoja, znanja, spoznanja in potem gre naprej. Ne. To naprej ni več opisano, ker se mi zdi, da je tudi za dramatiko dobro zaključiti nekje, pustiti potem odprto konec. O tem odnosu bova kmalu kaj rekla starec in fant. Zdaj, ko govoriva ravno o tem, da je to tudi ljubezenski roman, pa recimo meni se je zdel tudi nekakšna hvalica človeški vztrajnosti, pa še marsikaj med drugim, tudi recimo pripoved o spominu sem potem razmišljala, ne? V knjigi večkrat opozoriš, oziroma opozori junak na to vrljivo naravo človekovega spomina, na to, kako recimo čustva in neke podobe v nas začnejo bledeti in se pogosto vse ohranja nekako ali samo v besedah, ali samo še v kakšni sliki brez prave čustvene navezave, pogosto se potem še to izgubi. Pa sem te hotela vprašati, kaj ima človek potem, če je spomin, ki mu ne nazadnje daje nek občutek kontinuitete v času in prostoru in s tem tudi neko trdnost, kaj ima, če to bledi? Ja, ravno to ima spomin, ima, ne. Sej narava je v bistvu sama poskrbela, da nam spomin bledi, ne. Še tisto, ko misliš, da si se 100% zapomnil, se čez desetletja in tako naprej malo zgubi. Tudi obrazi se začne zgubljati, tako da to imamo. To je taka, po moje, zavora, ne zavora, eno od rešitev, da se zadeve skozi leta mehčajo in potem lažje živiš do konca. Ne? To je gotovo. Ne? Sploh zagovarjam, da če dolgo živiš, samo malo čez 80, no, se zadeve izravnajo, marsikatere stvari se poravnajo in spoznanje in vse ostalo, kar si tudi slabih stvari naredil, se nekako to uravnava neko ravnino. Zdaj, če pogledamo tukaj, ja, ker je seveda roman tako nastal 35 let kasneje na podlagi nekega spomina, so se te zadeve, ki so se recimo dogajale ali pa s katerih sem izhajal, so se prevetrile in to je tudi za literaturo pravzaprav dobro, ne? Ker če bi pisal, da ni človek čisto dobesedno, pa bi bilo to poročilo, ker je pa to interpretacija povezana s spominom in ker je tudi način pisanja, ki sem ga uporabil, tako da se večkrat vračaš na nekih straneh, po nekih straneh, spet na nek motiv, ki je že bil pisan, pa spet malo drugače, se mi zdi, to je prav to, kar je značilno za spomin. Spomin skozi spreminja stvari. Ne? Tudi če bi gledali, ne vem, enkrat sem prebral eno zanimiv stavek, ne vem sicer, če je res, ampak mislim, da je, so naredili, takoj po predavanju so dali študentom anketo, kaj so poslušali, 70% je bilo napisanega tistega, kar sploh niso poslušali. Se pravi, samo 30% vam bo tudi nam ostalo, kaj sem jaz govoril, kaj bomo šli ven. In to kar drži, ne? Se pravi, spomin se skozi
poigrava, možgani nas tudi na nevrološki ravni, to je dejansko dokazano, nas malo golfajo, vedno te peljejo na to, kar si že ti doživel kot ti sam, ne? In potem tudi tisto, kar slišiš, od drugega interpretiraš, preinterpretiraš, spet nas vlečeš, več kot misliš, da vlečeš, možgani imajo svoj tok. Ne? Po novih teorijah so celo neodvisni od ostalega dela nas in celo gre to toliko daleč, da možgani so eno, mi pa drugo. Ne? Tako da te zadeve znajo biti zelo zanimive še v bodoče, ker se bo to še bolj raziskovalo. In tukaj v tem romanu je ravno to, ne? Se pravi, ti gledaš nazaj, spomin je močen, ampak ni enak. Ne? Se briše, spreminja, se malo spreneveda, malo hoče potvoriti zadevo in to je življenje. Ne? Zdaj, kaj pa v realnosti nam ustvarja, nam je pa ravno spomin. Ne? In tako da dobro, da bledi, ker potem ustvarjamo svojo zgodbo, svojo resnico, svoj spomin. Ne? In to vedno znova. In tako do konca naših dni. To sem to vprašala tudi zato, ker v bistvu se to, kar sem rekla, da je junak piše o tem, med njima je bilo vendarle neko tako zelo intenzivno čustvo, neka ljubezenska predanost, mislim, ljubezenska v vseh pomenih te besede kot totalno razdajanje. In v bistvu potem ravno zapisovalec opaža, kako čustvo bledi, ostajajo pa besede in slike. In ta dvojnost se mi zdi, da se prenaša izredno dobro in da je to tudi ena izmed posebnosti tega romana na raven zapisa. Da je pisava izredno strastna, živa in takrat priklene, hkrati pa ne potone v zapisano, bodi si v čustva, bodi si v opise nekih drugih dogodkov ali stanj, ampak nad njimi kar nekako lebdi. In to se ponavadi, če pripoved lebdi nad nečem, tudi bralec bolj kot ne lebdi nad tistim, tudi te pa kar pozavga noter. Kako bi to komentiral? Ja, če pogledamo, da je vsebina romana učenje klavirja v zelo hitrem, kratkem času, zelo veliko snovi, zato ker je namen starca je, da pripravi fanta, da bo naredil sprejemne izpite. Zato imate samo nekaj mesecev, mislim, da je 7-8 mesecev. In predtem fant ne zna nič glasbe, ne pozna nobene note, star pred 20 let, ne, in po nekih tudi teorijah, moče že zastarelih, tako star človek se glasbe ne more več naučiti na nekem malo boljšem nivoju, ne, praktično ne more kaj dosti narediti, ker posluh zakrni in tako naprej. Tukaj je tudi ta preizkus, da je to možno in gre se seveda skozi neko torturo učenja na nek način, hkrati pa totalne predanosti. Ne, v tem razmerju seveda potrebuje starec nekoga, ki to zmore, a hkrati ta fant potrebuje starca, če to hoče spremeniti sebe. Ne. In zdaj, če pogledamo, sama glasba je tudi dejansko lebdi, ne. Če poslušamo jo, Beethovna, kakorkoli, ne boš nikoli do konca ujet ali pa dojet, ne samo tono, to je zelo majhen element, ampak nekih sekvenc znotraj, ne vem, simfonije ali pa nekih delov ali pa stavkov, ker ti zelo hitro letijo in zbrzijo. Na nek način je abstraktna, ne? Ker glasba, ko ni izvajana, ne obstaja, jo ni. Slika je na steni, bo stala, dokler bo stena in slika, in kip je v prostoru in knjiga je zapisana, je tiskana, glasba pa je rabi vedno izvajalca in ko ti ugasneš, jo ni. Ne? Zato nimamo nobenih zapisov pred izumom plošče gramofonske in ne vemo niti za enega, kako se izvaja, ne vemo, kako je igral Paganini, kako je Beethoven dirigiral, nič. Skratka, nekaj šele, kako so prav ljudje izvajajo glasbo. Ne. To je velik manko za homo sapiens, nažalost, tako da glasba je najmlajši zapis, star malo več kot 120-110 let. Ne. In zaradi tega je tudi zmuzljiv, oziroma lebdi. Ne. In tudi danes, če poslušate glasbo, tisto, ko ima zelo rad, tudi tisto klasično, no, recimo govorimo o klasični glasbi, zelo težko ujameš točno bistvo. In ravno ta je njena moč, da skozi se ti malo zmuzne, lebdi. Hkrati pa vedno imaš občutek, da je močna, ne? Da te prizadane, da lahko nekaj pove, da ima res energijo, moč in da je dobra, zelo preprosto povedano, ne? Naprimer, če vzamemo Beethovna. In nikoli ni, kako ima že mogoče, ampak večina ni kičasta, ni zapadla v neko povprečje, ampak drži neko moč, energijo, tempo. In to sem tudi tukaj poskusil, ker tudi življenje dveh na tako intenziven način, kjer je učenje glavna tema, zahteva intenzivnost in ne rabi povprečja oziroma zahteva skozi neko napetost, ki pa seveda tokom dneva niha, ker ljudje smo zelo nihajoča bitja, zelo hitro menjamo razpoloženja, ustrajnost in tako naprej, iz minute v minuto, iz ure, jaz sem tako, iz ure v uro in tako do konca. In ko to se staviš, dejansko je vsak posameznik neka skladba, ne?
če to tako pogledaš, kjer zelo nihamo, oziroma zelo tempo se menja skozi dan, skozi mesec, skozi teden. Dinamika življenja se menja, naše razmišljanja se menjajo. Vedno zagovarjam Nietzschejo, mislim, da je Nietzsche rekel, kar sem rekel v 8 od 3 popoldne, lahko mislim popolnoma drugače in sem čisto v nasprotju s tistim. In to celim svojim življenjem lahko trdim, da tistem v 8 rekel nič ne valja. Tako da skozi to se preliva, ne, in tudi to je v tem romanu sem pač poskušal, ne, skozi ta tempo besede, nekaj vrste ritualnost, no, pa zaklinjanje ujet, ker glasba je tudi to, ne, ritualnost in zaklinjanje in to gre iz besede v besedo, iz stavka v stavek, do konca. Zdaj to razmerje med starcem in fantom, ne, da je nekako posebej ta najstarejši vzgojni vzorec, pa vendar bi verjetno danes ta odnos marsikdo imel za nespremljiv. Ja, pravzaprav sem srečal, da sem živel pred desetletji, ko sem pač bil star 20 let, torej nekaj desetletje nazaj, ker je bilo malo drugačno življenje. Postali smo zelo sterilni, zelo se bojimo besed, dotikov, govora, raznih stvari, ker so nas, skozi smo v nekem napetosti, v nekem stanju morebitnih nevarnosti in tako naprej. Mogoče zdaj je par asociacij, da prijem pol na ta odnos. Naprimer, če ste opazili, ne vem, če poznate sliko od Gustava Courbeta, Popek sveta, ženska z razgaljenim, ni, samo mednožje, oziroma vidi se pač del telesa. Ena najbolj slavnih slik realizma je na YouTubeu zdaj velika gonja, da je treba odstraniti, ker je pokušljiva. Je imate pa v muzeju Orsay eno največjih slik 19. stoletja. Zanimivo, zdajle pred kratkim sem prebral na neki razstavi Gauguin, Munch, to so morali napisati, ne, ker se mi zdi absurdno. Gauguin je pač živel na Martiniku in še nekem otoku in je tam risal dekleta in so morali napisati, da je risal in imel razmerja tako kot opozorilo za naše pojme mladimi dekleti, 14-16 let, to je premlado. Se pravi, že naprej to opozarja, da so početja nevarna in bodi na to pozoren, ne, se pravi, da v navednicah lahko tožiš, če bo šla zadeva čestno. Se pravi, da smo zelo, živimo v obdobju neke sterilnosti in hkrati neprestane ogroženosti. Ne. Ta čas, v katerem sem pa jaz živel, je bil pa nekoliko drugačen. Na teh stvarih nismo tako razmišljali. Seveda, dogajale so se slabe stvari, ja. Ampak vsaj v tem primeru, ko gremo na ta mikrosvet starca in pa fanta, in če gremo v njuno zgodbo, ne gre drugače, kot da se totalno predata. In kadar se predaš tako totalno, oba, se pravi starejši kot učitelj in mlajši, ki to sprejema, tukaj se ta odnos seveda ne samo na odnos na nivoju učenja, ampak je tudi na nivoju teh medsebojnih kontaktov, druženj, pogledov, ki so lahko manjši ali večji. Zdaj seveda je odvisno od njiju. Če pogledamo to zgodbo, starec točno ve, kaj in kdaj in kako mora narediti, ne? Ker nekaj je res. Fant lahko kadarkoli odstopi. Se pravi, ne pride več skozi vrata v ta prostor, torej nihče ga ne sili, da to počenja, ker starec ne bo tekel za njim. Ampak po drugi strani pa, kaj bo imel od tega, če ne bo stopil not, torej ne bo dosegel tega, kar je mislil, oziroma se ne bo na nek način odrešil okolja, v katerem je živel. In če se ti to zdi vredno, potem greš v ta močen odnos in ta zgoščen odnos in verjemite, kdor je kdaj bil v takem odnosu, tukaj leta niso važna, tukaj starost, koža, zgubanost, način, ni več to pomemben, ta fascinacija nad energijo nekoga, pa spet fascinacija nad nekom, ki se loti, recimo tako intenzivnega učenja, na učenje dan pa kot jaz, recimo zelo velik, pač pripelje do čustvenih odnosov, ki se mi zdi, da sem jih pač tukaj pokazal na manjšem mestu, in nič več kot to. Ne. Zdaj, če komu to bo dalo, ampak to spet ta sodobni čas malo preveč, to je bolj njegov problem, se mi zdi. Ker če bi tako nazaj gledali, kaj vse je bilo v literaturi napisano, no, spet ena asociacija, bilo pred kratkem, pred parmi meseci, nekdo je predaval Ovidove metamorfoze na fakulteti v Ameriki in se ga tožil dekano, da je pornografijo predaval. Ne. In potem so sprejeli zakon na fakulteti, ta bih malo zgubil službo, da mora zdaj profesor pred predavanjem kratek si že dati dekanu, da bo videl, o čem bo govoril, da ne bo slučajno pokušljivih stvari govoril. Je kdo bral Ovidove metamorfoze?
pol veste, če vam govorimo, tako da, ja, svet je ratov bojazljiv na nek način, to pa ni tak svet. Meni ni spremljeno. Ko se govori o tem razdajanju, sem razmišljala o tem, da po eni strani, tako kot sva rekla, roman opisuje to ljubezen, veliko ljubezen in totalno razdajanje, po drugi strani pa nenehno poudarja bivansko samoto vsakega posameznika, ki te je ljubezen ne odreši in to poudarja tudi s posebnim, v bistvu na tej strilni ravni s nenehnim ponavljanjem besedice oziroma besedne zveze jaz sam. Ja, meni je tako že tam od enega 18. leta mi odzvanja v glavi en zanimiv naslov, ki sicer se nanaša na roman o taboriščih z časa druge svetovne vojne, vsak da umira sam. Ne vem, če ste tega avtorja, ne spomnim se avtorja, ampak ta naslov. Dejansko smo vsi na nek način samote in vendar smo skupaj, ne, jasno. Ampak ko tebe boli zob, boli sam tebe zob, ne moš vedeti, in tudi doben drug ne more vedeti, da ta bolečina je taka, ni taka. In tako pri vseh stvareh in tudi pri odnosih, učenju smo na koncu na nek način sami. Ne. In to se mi zdi zelo pomembno. Tukaj noter sta dve samoti, ki se spopadata skozi učenje, združita, trkate eno ob drugo, sta v nekih razmerih, ampak v končni fazi si sam. Ne. Sam spiš, sam ješ, sam prebavljaš, sam, ne vem, se oblačiš in tako naprej. Delamo dejansko večino stvari sami in vendar, ja, se to pol nekako širi. Ne. Tako da se mi ta besedna zveza zdela zelo pomembna in to, ko nazaj gledam, koliko pač poznam slovensko, kako literaturo sploh ni pogosto uporabljena, ne, pa ni toliko pogosto v nekem ritmu uporabljena, ker jaz sem pa tukaj šel skozi to, ne, namreč življenje, po vsak dan, kaj šele življenje je dejansko skozi ponavljanje. Ne. Vsak dan se obujemo, se umijamo, gremo jesti, jemo zajtrk, kosilo, večerja, se pogovarjamo, koliko istih stavkov povemo vsak dan, koliko istih besed uporabimo, tega je neskončno. Če bi se opazovali, bi videli, da dejansko govorimo ene iste stvari, isto počenjamo in to od začetka do konca. Zraven pa dodajamo učenje, nove kontakte, nova spoznanja, ki postanejo potem spet tvoje in tako naprej. Ne. In to je dejansko življenja in tudi to sem poskusil tukaj ujeti, se pravi to ponavljanje, to rutiniranost, vsakdanjost. In glasba je ponavljanje. Ne. Kdor si učil glasbo, ve, da mora neštetokrat ponoviti en takt, dva takta, tri takte, na koncu celo skladba in spet znova in znova in znova. Spominom mi je ostal spet bral sem pred teh časih, se pravi, sem 20 let, zanimivo biografijo pianistov 20. stoletja, oziroma skozi zgodovino pianistike, pianisti, pa je bil nek Hoffman, ko je mu nekdo rekel, koliko ti dobro igraš z desno roko, ne? Z levo roko klavir, ne? Rekel, ben tako ne igra z levo roko, kot je rekel, vse ni čudno, rekel, 30 let že vadam vsak dan 8 ur levo, pa 8 ur desno, 8 ur levo, 8 ur desno, to je 16 ur na dan, je rekel, normalno, da dobro igram, ne? Si predstavljate, koliko je tega, ne? Se pravi, stvar je samo v ustrajanju, skozi ponavljanje in potem nekaj dosežeš, ne? Če me je karkoli ta starec naučil, me je to, da ne smeš nikoli popustiti, če se nekaj lotaš, ne? Ni stvar v tem, a to narediš v 5 minutah, ker je nekdo res naredil, če rabiš za to 5 dni, pač ti rabiš 5 dni. Ne? To je problem, oziroma ni problem unga, ki je to v 5 minutah naredil. Dejstvo je, da greš do konca, ne? Če ti to zanima. Potem greš in to narediš in časovna perspektiva oziroma trajanje je nepomembna. Ne? Je pa res, da nas učijo že od malih nog, ne? Da smo temperani na čas, ure 45 minut, pogovor naš bo 1 uro, kontrolna naloga je 45 minut, 20 minut so ne tako hitre, ne, pol profesor gleda, 21 minut, podate, ne, skozi smo temperani na čas, ne, in smo prav obremenjeni s tem, ne, zdaj, ko pa gremo v ta svet, ki sem ga res poskusil tukaj opisati, pa to ni pomembno, ne. Pomembno je samo pač tiste nujne stvari, ki moraš opraviti, torej nekaj ur spati, ne, da ne padeš skupaj, nekaj pojesti, kar pač moramo jesti, ne. Jaz sem se vedno želel, da je bil tako kot kakva kača ali pa krokodil, da je enkrat na leto. Ne bilo moram 5krat na dan, 4krat na dan, pa no, sto od nas od nekaj jesti. Ne bilo fajn, pojedem 1. januarja bi bil miren. Koliko več bi naredili? Sam pogledajte, koliko porabljamo za osnovne stvari, ne? Dejansko zapravljamo čas za temi ljudmi, ne? Zmanjka za učenje glasbe, ne? Tukaj nama ni zmanjkalo, ne? Starci in meni. Ne, tis pa je treba, ne? Tis pa, če človek rad dela, ali pa ne, da se kaj novega nauči. Jaz, če bi zdaj bil mlad, bi se intenzivno učil druge stvari, to sploh ne reči, ker to že znam, ne, ampak brat ne bom reči, tako da to je pač tako. Samo Krušič razmišlja o spremnem besedilu in se kar strinjam z njim, da ima ponavljanje v tvojem romanu še eno funkcijo in sicer funkcijo udomačevanja tistega, kar bi nam
ali pa kar nam je nekoliko odvratno, recimo. Ja, to sem tudi poskusil oziroma ujeti, spet ponavljam, če si v odnosu z neko osebo, ki se ti toliko preda, kot je ta starec, se pravi v tem odnosu učenja, se tudi običajno v odnosu, vsi hodimo na strnišče, vsi jemo, vsi počenjamo stvari, ki so čisto človeške, zdaj sam zorni kot pogleda. Če imaš nekoga rad, ti njegova slina ne more motiti. Če nekoga nimaš, ali pa če to tudi človek, seveda so te zadeve malo drugačne. Ampak v takem, to so čisto nepomembne stvari. Eno slina teče, eno zuzge, še eno strnišče, se eno roke mil, se ni ubil, oziroma kako je, mlacka, je hitro, je počasi. V tako kompleksnem odnosu je to res. To je pomembno tako v vsakdanjem življenju, ko te kdo moti, ko te kdo že vnaprej mogoče zopor, ampak če imaš koga rad, se te stvari odpadejo. In tukaj med starcem in fantom lahko ta tempo, pa ta odnos seveda temelji tudi na posebni radosti, kjer sem nekaj razmišljal, ja, verjetno bila tudi ljubezen. Čeprav te besede nista si nikjer izrekla, ker tudi mogoče ni bilo potrebno, ker ljubezen je bilo že to, da se tako intenzivno učita. In vse ostale stvari. Jaz še danes to gledam tako, mislim, jaz zelo hiter jem, ker mi to vse odveč, ker se mi zdi škoda se ukvarjati s temi zdajmi, ki so tako biološko naravne. Zakaj bi zdaj od njih neke zgodbe? In zato tudi tukaj te zgodb ni, to je reducirano na minimum, vse ostalo pač posvečeno ujetju časa, ki si ga že tako zamudil, ta fant je zamudil že 20 let glasbe in tukaj ni več odstopanja. In še enkrat ponavljam, jaz tudi zdaj hitim, ker sem že toliko let zamudil. Napisal pri 35-ih prvi roman, bi zdaj imel že 7. mogoče in potem imel tempo, zdaj pa se mi mudi, kaj pa vem, kaj bom, ker imel 60, to bom še zmogel. Tako da to pač tako je. Te teme nisem želela načenjati, ampak jo bom, ker si rekel, da je to tudi biografska pripoved. Pa me zanima, kako pomembno se ti zdi, da je za bralce to, da je to biografska pripoved. Je to sploh pomembno? Ne, to ni pomembno. Zadeve so literarizirane, to je samo tako mogoče, vemo, ali pa tako bi rekel, smo skoraj vsi nagnjeni, ko nekaj preberemo, vidimo, doživimo od nekoga, rečemo, kaj pa če to bilo mogoče res. Ena gospa mi je nekje na nekem vodstvu, ki sem ga imel na Meštroviću, če koga zanima Meštrović, ljudno vabljeni 10. maja na Meštroviću. Tam ena gospa me je vprašala, rekla sem prebrala vaš roman, ampak vas moram vprašati, čeprav vem, da to ni čist, a ste vi to vse doživeli, ker reči, to ne vem, če bilo tako napisano. Zdaj sem jaz pač odgovoril, če je gospod zanima. To ni to pomembno, mi je pa ena odrešitev bila, ko sem prebral stavek Cankarja, ko je rekel, vse, kar sem napisal, sem doživel, nekaj tazga, ampak dejansko doživel. Večina dobrih literatur so na nek način doživete 100%. Zdaj ne pomeni, da je točno tako, lahko je zelo drugače, ampak je nek vzgib, ki te je zaradi tega doživetega spravil, da si to in to napisal. In če berete Saramagovega Slepoto, gotovo ni to nič doživetega, ampak v zadnji za tem, ki se mi zdi seveda med drugim izvrstno delo, v zadnji za tem je mnoge stvari doživel na lastni koži, da je pač to napisal in dosegel ta nivo prepričljivosti in moči in energije. In to gre skozi, video je metamorfoze, že ko smo že pri tem. Ja, literatura, ki je boljša, to je moje mnenje sicer, ali pa močnejša, ima elemente doživetega, ampak so lahko zelo zakriti, nekaj bolj vidni. Tukaj, ko že začne seveda z besedo jaz, naslov, takoj padeš, to je že tako, pa tudi napisano je seveda zelo direktno, imaš tako občutek, ja, to je vse popolnoma res, ali pa blizu biografije, ampak to je v končni fazi ni pomembno. Pa še nekaj, jaz tako zagovarjam, da zadeve te biografske za nekoga, ki bo 2100 mogoče to bral, če bo še nuk obstajal, pa bo slovenska knjiga še cela, da to sploh ne bo zanimalo. Tako kot danes, ko beremo Tavčarja, kdor se ukvarja, s tem, je res Tavčar bil tam, pa rečeš, ja, bil je tam, ko je to pisal, samo v tistem jedru, to nepomembno. Kaj pa to samo razmerje med konkretizacijo in abstrakcijo v pripovedi? Po eni strani so kraji, dobro, veliko se dogaja v Starčevem stanovanju, pa vendar so zunanji kraji prizorišča zabrisani, po drugi strani prepoznavni in podobno z nekaterimi liki. Kaj te je zanimalo na tem nivoju? Tako, jaz bi lahko tudi poimenoval, se konc koncev, te vsebe so trenutno že davni kot drugi. Ampak se mi zdi tako, to je pa čisto moje, da zelo težko poimenujem neko osebo in to imam problem tudi v literaturi drugih avtorjev, ko berem, pa je nekdo, Ivan, drugi je, John, tretji, tako in tako.
se mi dosti zdijo tako neprepričljiva imena. Ne? Sej, nekatera so, imajo tudi smisel, Jozef K, recimo, ne? Zelo dobro je dal K, in tako naprej, ampak jaz sam ne moram in mislim, da v mojih romanih bom težko kaj poimenoval, ker nekako ne zmorem napisati ime in dati ime nekomu. Pa tudi, če bi ta oseba bila realna, oseba celo nekako mi ne gre, ne da se zapisati. Ne? Celo videl sem, tako, ko sem pisal, ne zmorem napisati nekaterih v navednicah spet vzetih, ko se reče spod po slovensko, nesramnih besed, kako se reče, če rečeš, grdih besed. Dračih rad berem, ni problem, Markiza de Sada rad berem, pa Bukovskega, ampak sam pa nisem mogel, nekaterih pa sem si želel in sem jo spisal, nisem mogel, ponekon nisem mogel niti na tipka S, ni šlo. Ne, čisto resno, vidiš, da to ne gre, ker ti ne gre v kontekst romana, razmišljanja vsebine, in potem ugotoviš, da če si predan pisanju, tako zavzeto, jaz sem predan, če sem 35 let v tem mislim, spravim se pa lotu in delaš neko strastjo, ti roka enih stvari ne more zapisati, neverjetno, glava noče tega narediti, razen če hočeš na nek način umetno to ustvariti, to pa nisem hotel. Ne. Tako da ja, izogibal sem se vsem imenom tudi zaradi tega, ker se mi zdi, da roman pridobi pol na neki splošnosti, ker je to lahko tudi te dva glavna protagonista, se lahko tudi kdo za konca sveta, zakaj ne? So pa določene stvari prepoznavne, predvsem tistim, ki vejo, o kom je pisano, ki poznajo neke druge zgodbe in tako naprej. To mi je bilo pa zabavno, ker sem pričakoval to. Jaz sem pričakoval še celo kakšne druge odzive, ki jih ni bilo, od določenih oseb, ki so tle napisane, oziroma kar te osebe sem dosegel svoje in tako naprej. Ne? Ampak to so zgodbe, ki so recimo izven prave te romaneskne pripovedi, ampak so dejansko čisto osebne. In to sem tle vpledal, ampak to niti ni tako pomembno za literarno vednost ostalih. Zdaj bom samo še eno vprašanje, ki ga nekako moram postaviti, glede na to, da smo tukaj. Šolski sistem je. To imam zelo rad. Ja, s šolskim sistemom imam jaz probleme, ne, že od nekdaj. Malo pred tem romanom sem bral Odrešilni šolski sistem, ki ga pa seveda ne bom doživel, pa tudi marsikaj Slovenče mnogo let. Ne. Če kdo pozna finski šolski sistem, tam je bil zelo simpatičen. Prvič, poglejte, greš v šolo in potem te v prvem razredu, koliko so mene, pa nekatere v tretjem, te nekdo oceni, ne, dati 1 ali 5. Se pravi, nek človek tam ti določi, kar znaš ali ne znaš za oceno. Ne. Ko ti to prvič dobiš, si v bistvu že v frustraciji. Če kdo pozna, Čomskega poznate, on je šel v srednjo šolo, je prvič oceno dobil, ker je hodil v osnovno šolo brez ocene. Ni mogel verjeti, da nekdo nekoga ocenjuje za neki, zakaj mu ne razloži, ne, ko ti da na to 4 ali 3 ali 1 ali 5, no ti ne veš, ali si res toliko znov ali ni znov in tako naprej. Ne. Zdaj to se sam stopnjuje pol na konci in človek rata, ne vem, sploh ni pozoren na to, ampak si pa v bistvu zafrustriran. Jaz sem bil zafrustriran, ker mi je šlo to na živce, predvsem je šlo pa res skozi na živce ta čas, ne, časovna omejenost. To moraš v tem času, to v unem in tako naprej. Ne. Tako da šola nisem bila biti prijazna, je pa res, da osnovne šole so bile, mislim, meni so pač bile lahke, pa se mi bilo treba znači učiti. V srednji šoli se bilo pa treba učiti, sem imel pa probleme, ne, in imam še zdaj, ker me določene vrste avtoritet motijo in sem si seveda to želel tle opisati. Kar se tle dogaja dejansko, tudi kar dosti res, to sem doživel, ampak še dosti hujiš, nisem hotel pretiravati. Tudi ne, ker če že pišeš kaj biografskega, moraš reči, da je konc, ne moreš to potencirati. Vse meni se zdi, da je to preveč močno, tako da, ja, šolski sistem je krivičen, mnoge stvari so nepotrebne, mnogih pa sploh. In meni, saj na moji koži sem skusil profesor dejansko bolj lovijo neznanje kot znanje. Ki se ga da, ne rečem zdaj, da se ne smeš učiti, ne, da se razumem. Učenje je predpogoj in to dobro učenje je pa meni ostalo, ja v spominu to na maturi in to imam frustracijo in sem si tukaj prvoščil. Ko me je profesorca na drugem roku, ker mene sem že padel, na drugem roku povlekel sem pač ven te stvari, no, vprašanja in sem govoril še danes na bil Miško Kranc ali Prežih Hovoranc, v glavnem znal sem oba dobro in sem tako veselo začel govoriti. Eno vprašanje je bil Cervantes, pol je bil eno teh dveh pa velika začetnica. To so najlažje vprašanja, ne, matura že narejeno. In jaz govorim o enem od teh dveh in ker je bilo konc, mislim, super, ona reče, super si povedal, ampak vse narobe, ker je bil ta drug. Se pravi, njime, pustila me je več kaj 1 uro govoriti, da bi mi sam tako bi naredila kaj, pa bi jaz takoj vedel, aha, čak, če ni taj pa ne, pa bom ga govoril. Ne, prvošla si me, ker je hotla, ne, in to se mi zdi, to počenjajo, ne. Pa še nekaj, no, to je spet čisto moje mnenje, pa tudi to sem doživel. Poglejte, v srednji šoli so fanti 2 leti biološko za dekleti. To tako je, ne.
In je matura pri 18-19 letih, ko so dekleta biološko 21 stare in zrele in vejo, kaj hoče fante, pa po večini tudi problemi težave. No, jaz sem pač jih imel, no, mene so z gimnazije večkrat metali, pa me niso vrgli, ker me pač niso. In spravi imaš probleme, pa se moraš pa še celo zelo močno učiti. Intenzivno boš dati, narediti maturo in vse to. Ne? In zelo veliko zelo sposobnih fantov enostavno jih ni. En moj sošolc, naprimer, ki bi daleč bolj pameten, ker ni uspel nič, ampak si enostavno zapil, ker je ni zdržal te frustracije. Se pravi, zakaj? Ne? Zaradi nekih malenkosti, zaradi ene točke, zaradi nekega cveka, zaradi neke prijazne besede, zaradi neke roke, ki ti jo ni dal, zato te nekdo ni poslušal. Jaz pač nisem imel sreče in mnogi moji sošolci ne, nekdo drug pač ima. In kdor ima, sem mu krepko nevoščljiv, da imel dobre profesore, jaz jih pač nisem imel, ne, in sem si tukaj malo tudi to prvošel, ker res v tak način šolanja jaz še ne verjamem. In sem zelo alergičen in tako naprej. Verjamem pa v učenje, to sta dve ločeni stvari in vse polagam na to in ja, če ne bi upisal, če ne bi to začel delati, bi sigurno še en doktorat upisal zgoraj zaradi učenja, tako da se človek z čim ukvarja. In še nekaj zagovarjam, bolj kad si star, več moraš delati, ne? Če več se moraš učiti. Predvsem je zelo dober ponavljanje, pravi, da si izbereš nekaj, da ponavljaš, naprimer pesmi, se učiš na pamet, kakšne podatke in tako naprej. To je veliko boljš kot polci starejši, ne? Kot mogoče nekaj, ker se težko učiš nekih čist novih vsebin, tega se pa lahko. Ne? In to ti krepi možgane oziroma neko zapomnjanje naprej. Ker možgani so edini organ, ki nikoli ne propadajo, če te seveda bolezensko kaj ne dobi in še v pozni starosti se zadeve povezujejo in nekaj novega naredijo in tako naprej. Tako da so najmočnejši organ našega telesa, sigurno. Ja, hvala, zdaj bi pa jaz prepustila še vam čas za vprašanje. Starec in jaz, starec in je to z namenom izbrati tak naslov. Ja. Ker tako je pač pomisliš, drugo besedo zraven. Morje. Morje. No, se tako, če gledamo v svetovni literaturi in potovanje na konec pomladi, potovanje na konec noči. Tega je kar nekaj, ne? To ni zdaj tak problem. Prvi osebna pripoved je, oba sta močne osebe noter in se mi zdi, da to gre v naslov, ne? Ker rad se ne predstavljam, ker tako je starec ta lik, ki je močen, ki drži ta tempo in jaz, se pravi glavna literarna oseba, tako da mi je bilo pravo odrešiti, da sem ta naslov najdel, ker naslov ni tako lahko najti, mora nekaj povedati in se mi zdi, da to zadane, ker je pisano zelo neposredno in še v naslovu je ta neposrednost. Mogoče pa se tudi odraža od mojega značaja, ja, ker sem vedno bil tak bolj direkten, hitro sem povedal, reagiral in je tudi v naslovu, torej jasno. Tako da, evo, tukaj sem. Zdaj pa, dej, kar hočete, ne. Jaz se pa tudi ne dam, ne, in evo, zdaj se bomo pa lotil, ne. Tako da, ja, mi zdi, da sem kar zadev, no, bolj na konc ta naslov. Drugega si, no, bilo tudi sem starec, to sem mislil, ne, ampak pa bi zmanjkal ta drugi del, ki je pomemben, se pravi, fant, ne, ker brez enega, ni drugega in gre sta skupno, ja. Tako se mi se zdi. Pa še v slovenski literaturi besede jaz v naslovu, no vem, če ki obstaja, ali se jih nisem kaj dosti videl, tako da se mi je tudi to zdel, da kaj pa ne. Zakaj bi se človek pravzaprav tako po slovensko nazaj vlekel, pa skrival, pa se nisem hotel, nisem mislil, pa se sem sam toliko povedal, to je naša skromnost, mislim, če nekaj si naredil, da znaš, zakaj pa ne, no? Povej. Najtežje vprašati, sigurno. Jaz tudi nikoli nisem poprašal, če sem ti sedel, sem bilo tih. Bodova nekaj vprašal, ampak sem zapomnil, nekaj so rekel, pa gre tako, pa se boh malo konec. Ja, tisto standardno vprašanje odpade, kdaj ste začeli pisati? Če kdaj, 3. decembra, imam datum v glavu. Ja, to je pa umetnostno-zgodovinski sindrom, določene številke se zapomnimo. Dejansko 3. decembra, potem mi pa 5. računalnik pokvaril in sem bil v hudem šoku, ker 3 tedne nisem nič pisal, meni pa vse odprl se. Da začneš po 35 letih 3. decembra pisati, pa nimaš računalnika, katastrofa. In je bilo res grozno.
tako pa pišem, ne moram pisati v notranjem prostoru, pišem v zunanjih prostorih, lokalih ali nekakih drugih družbenih teh središčih, tako da, ja. A 3. decembra 16? Čakaj, ja, ni bilo 15, Te številke 15 nesejo, če se šteje. Ja, se to. Ja, moram reči, če v romanu sem bil v hudim škripci, ker sem pozabil reči oblikovalcu, da mi je naredil 6, ker 6 pa prosim, to bo ne. In ima 190 strani mi odlega. Koliko je to meni odlega. Pa ker pogledamo 302, 3 plus 2 je pa 5, ne, je na koncu. Ja, 302, 203, no, se 300. Mi je odlega. Tako da naslednjega ne smem pozabiti, da mu napišem, da mora mi tako oblikovati, da bo večkratnih števila 5, ker drugače ne gre. Tako pa še ne. Malo se hecam, tako, ja pa res pa, zdaj moram pa prešteti, ni pa malo premisliti, če ne bi kdo še vprašal. Koliko? Pa ste naj tudi šteli? Organizator, pa če ne štejete. Koliko je? 27? Ne, 6, čisto 17. Je to resno? Nekdo vam. Kdo se pa roto štete, na kjer tudi kompozivno motne na 6. Nikola Tesla je imel na število 3. Je imel 3 golobe, 3 knjige in vse po 3. To je dosti pogosta stvar, ni nič tako. Ama kdo? Lika števila, sam lika števila. Lika, no, vse. Imam pa še to, ta pa malo smešno. Ko se peljem z avtom, štejem reklame, pa štejem džanske plakate, ampak se pa mora končati na sodo število. To je pa edino. In če se počam na liho, iščem še eno, potem nekam šteti, nekam... Jaz tudi, isto. Stran pogledaš, ne? Ja. Ja, isto. Ja, pa da ližim, tudi če možem, vsaj za sekundo. To je normalna reakcija. Psihiater bi rekel, odlično. Ne, se to se pol, nekako, ko bi rekel, vse se poklopno, zato sem tudi prej omenil, da če dovolj dolgo živiš, ampak moš pa res, po moje, kar ima čez 80. Si neverjetno, koliko se stvari zravnaja, to nekako je v človeku. To mi tudi najstarejši pisatelj na svetu Pahor, verjetno, da je povedal že to, da zadeve se skozi leta kar naenkrat uredijo, tudi če nič na njih ne vplivaš, vpliva svet na njih, nate in potem se zadeve uredijo. Zdaj, tukaj ne bom o tem govoril, ampak celo ta roman je vplival na neke naše čisto osebne družinske kontakte, ki so bili zamrzeni od leta 79, to ni malo, in so se svetovi kar naenkrat odprli. Tako da vsaka stvar je za nekaj dobra, kar je rekel tudi starec in to dejansko verjame. Se mi zdi, no. Samo najbolj pogosto število je pa 1. Ja, sigurno, seveda. To pa res, en kozmos, ena zemlja, eno sonce, en človek. Ja. Sem mi, ko imamo kompulzivno motnost, to ne damo. Če bi šli zdaj šteti, ne imamo vzhod, zahod, sever, juga, ampak imamo še sredino, pa imaš 5. To bi bilo vedno tolažba, nek se rekel, jo 4 strani na dan, na sredino pa noben ne mislim. Malo se pariš, ja? Ja, to pa moraš. Kaj pišeš zdaj? Ja, zdaj pišem, tako, no, sem si zamislil, to sem v bistvu, vidno sem se imel za zelo neurejenega, pa tako, ko bi rekli po domače, razštelanga, pa ugotoviš, da sem zelo sistematičen, urejen, da vse vem, tako zelo programsko, vse naredim in si tu rečeš, kdaj se pa to zgodilo. Ne? Zdaj pišem roman, ki bo na nek način resno predzgodba temo. Ne? In če bi napisal vseh tist, kar mislim, bo dejansko to povezavi, ne? Eno z drugim, v neki logiki, ki se bo še sam ne vem, zdaj kaki, ampak recimo bo se nekako povezal. Zdaj pa tudi tisto, kar vem, vidim, da je povezava, ne? In če mi bo to uspel, bo ne vem, 5, mogoče 4, pa moram pa še eno zbirko kratkih zgodb pač napisal, bo neka logika v nekem smislu, ne? Ali pa neki povezavi življenju, konc koncev. Tako tudi tega, ko pišem, je življenje, ja, moč drugega. Spet, intimno življenje. Ne vem pa, če je zanimivo, ampak to avtorja ne zanima tako. Avtorja zanima, da mi piše. Vse enkrat na tej strani je fajn in ni fajn. Ne? Na tej strani je fajn, ker te prav nič več ne zanima ostalo. Ne? Na drugi strani je pa to, da se sploh, če imaš rad literaturo, da ocenjuješ, primerjaš, postavljaš mnenja, nagrajuješ, ne nagrajuješ, skratka, živiš en tak
kako bi rekel, svet komunikacije, na tej strani sem jaz, pa ta svet ni tako pomemben, ne? In še celo bolj, da čim manj komunikacije, ker ti v bistvu sam dekoncentrira, oziroma tako, kar razmišljam, zdaj sem se spomnil, da ste kaj bali Žuljena Graka, in se reče Grak, Obrežja Sirte, to prav priporočam. On je napisal 5 ali 6 romanov, ampak en sam intervju mislim, da je dal v življenju. Ni hotel, ker je rekel, da me sam mir ruši. Ne? In v eni šoli v Gorski učil zemljepis in zgodovino do konca svojih 96 let. Tako da se včasih pa človek zmislil, ja, mir je hotel mir, da ti si naredil, kar je mislil. Zadnjič mi en fan možakar, Jerži Bezlajki par, je rekel, Dubo je po 7 letih, tako da mi misliti, ne, ker gremo v ta leta, Dubo je po 7 letih končno termin za operacijo kolka, pa ga je odjavil, je rekel, še 3 leta počakal, ker moram še te cikle kiparske narediti, pa ne bom mogel, ker bom nekaj časa imel ta kolk, ne, in sam težave ne bo delal, rekel, če me že toliko bolelo, me pa še 3 leta. Pa sem zdaj tako mislil, zelo močno, ja, dejansko, ko priješ v nek čas, pa imaš še nekaj plana in veš, da mogoče pa noš mogel, stvari niso več tako pomembne, ne, pač narediš tisto, kar moraš. In to za vas je prezgodi, ampak, ko boste prišli do tja, pa te kaj dela, boste videli, da to drži. Ne? Tudi ta starec je imel nekaj takega. Pol se ti čas skrešuje, ti moraš pa pohiteti. Zdaj, če si prej naredil, ne? Če bi jaz to naredil prej, te zdaj se sploh ne pogovarjam. Tako, hvala za vaš obisk, da ste me prenašali, lepo se imejte in